Privatnik Milan Priska i privatnik Jarja Garmbre. Najvas slišim od dal do vrha, Jarja se je žitula na smjer. Milan še ogleduje, povim ga tudi on, novo na gasu. To je pa bilo vse že povedano, Jarja Gara prezidenta Hrvatskega. Izjemna podatka, čisto odlična. Vsekakor, vsak hit priga. Preprosto je nacionalno dekle, ki pa kaže, da je šport. Ajde, Janja, gremo! Prav tako Milan Priskar, izkušen tekmovalec, že se je ponavil smer, 26 let šteje, iz roke. Ajde, ajde! Ja, gledamo elegantno. Milan, pa!